Po herojski borbi smo razočarani, ampak jebeno ponosni. No. Ja. Miha. Miha. Klino. In Cank. Ja, veš kaj, ker Luke ni, ne vemo, kdo prvi začne za tabo, ne? To nas jebe bolj. Pa jaz miri Miha Juniora. Hand cues pa to itak ignoriramo. Ne, vesno, valja, to ne obstaja, tako da ni panike. Oh, glavno. Ja, ponosni, tako ga si rekel, ampak hkrati fuzbol je pač pošten. Ne? Ja, lej. Zakaj bi bil pošten? Marat Orbana, ali kaj, kaj v toku laga van. Ja, to je pa res, ja. Ampak, lej, sem, to, kar so igralci na terenu danes pokazali, od prvega do zadnjega im svaka čast, čeprav kakšni niso bili čisto pripravljeni, ampak so oddelali maksimalno, kar so lahko. Da so jih grabili krči in da so ne, tudi 115 minuti še zmer zmogli un odločilen šprint za pokrit. Res, kapa dol, ne, ampak zmanjkali nam je pa tisto, ne, ker nas ni tako že cel cajt moti. Ne. Zato je fuzbol pravičen, ne, ker kljub vsemu trudu igralcev na terenu, ta deficit, pisarniški deficit, ki ga vlečemo že leta, poskrbi, da karma pač naredi pa svoje. Pa vse ostalo okolo, ampak ja, ok, razumem, Miho, ja, sej, tudi to, da se pač meče denar v en klub, tako ga se ga pač definitivno osepsija, ne. Ja, ni to definicija poštenosti, ampak lej, se pač tudi nas bo enkrat nagradil, ko bomo dobro delali na vseh nivoji. Pa metal denar noter, ne, sej, z Milano smo bili prvaki. Ampak ja, ok, današnja tekma. Ja, v bistvu, prvi polčas je bil tako bolj, kot bi brača Englezi rekel, cagey, ne, ni bilo prav, nobena ekipa ni preveč tvegala, mi bi sicer smo imeli kao plan dati gol v prvem polčasu, čeprav to se ni glih videl, nekih blaznih šans ni bilo, bil je un offside gol Nukiča, pa še ne par nekih situacij, ki bi bilo lahko boljši izkoriščene. Tak, lahni peting je bil, ne? Ja, ne, mislim, prvi počas nas ni pripravil na drugega, ne. Ja. Nihče ni pričakoval ur nebes v drugem počasu. Mislim, prvi počas je predvsem pokazal, da so te dve ekipe relativno izenačene in da kaj smo mi delali tam v Romuniji. Mislim, dobro, do neke mere nas je upropastil škotski sudija, ampak samo do neke mere. Ne. Ja. Ta zadnji avtogol recimo ni imel sudija nad tem, ti se bilo res ja sem, bože mili. Ne. Če ne bi prišlo do situacije, prete do tega avtogol ne bi prišlo in trebalo, ampak kaj. Če si sam prisvetli mecen romunskega, mađarskega kluba ogledal v živo tekmo Bajene, je bilo jasno, da kako treba, da sudija sudi. Ampak ok. Dobar, lej, pa če ja že štajercem rato. Jamro, ja, se to ono. Ne bodimo taki, pač je bi ga. Ja, prve tekme si jaz nisem ogledal sicer, ampak kakor sem slišal, ja, je bilo sumljiva situacija pa vse, ampak ok. Če bi mi kakorkoli za kaj bili, ne bi fasali dve gole v zadnjih minutah polčasov in bi bilo to, ne. Ne, smo bili nesrečni, ampak tole je bilo. Si, mislim, da se je bolj danes tudi to poznali, da so imeli oni vodstvo za dva gola, ko so se malo pomaknili pred svoj gol, so pustili, da je tudi Lesicka skr neki žog poslal, se mi zdi, v kazenski prostor. Ne, tudi Lesicka si bistveno bolj zgledal, ja, kot na vseh dosedanjih tekmah, ne. To ja, ni bil wow za potleh past, ampak je pa korektno oddelil svoje. Ja, napredoval je iz slabega v poprečnega, recimo, tako da to je že prava smer. Ne? Tako da imeli so pa oboj, bom rekel, po eno tako malo večjo šanso, pa nas je Kvesič, mislim, da bi na enih 8 metrih, ki je na boj bil prazen gol, pa enega branilca nasprotnikov ga zadev, tam mislim, da so, ali so roko naši zahtevali, je imel kar prazen gol. Na drugi strani pa tista kontra, ki so z dvema podajama prišli praktično. Uni pred naš gol. Ja, je pred naš gol, ampak je na srečo njihov folil. Nekdo. Tako da je bo kar. Ja. En mejhen pa hiter. Ja. Zdaj, to je edino, kar so v bistvu pokazali. Tudi tehnično niso niti podrazno bili, lahko rečem, niso bili na ravni naših. Žoge so se kar, kaj da bi zamenjali vloge v bistvu iz prve tekme. Žoge so se jim odbijali, nobeno štopanje ni bilo nekako čisto. Mislim, da smo kle bili kar boljši od njih. Ja, tudi v prvem polčasu, ko so bile ekipe relativno izenačene, jaz nisem imel občutka, da so oni neka klasa više. Na prvi tekmi si dobil ta feeling, ne? Da so pač oni toliko boljši in da mi tle neki praskamo against the odds, ne, ampak tako pa v danes pa to ni zgleda. Zgleda so dve zelo izenačene ekipe in meni se je zdel, da pač potem, ko prvem počasu nismo dali gola, da bomo zelo težko dali dva v drugem, ampak
smo jih dali. Je pa že v prvem polčasu bilo razveseljivo, da smo kar pritiskali. Koliko je bilo? Več kot 5 minut pred konca polčasa je bila žoga stalno v naši posesti, pa skozi smo jo svalkali naokoli, ja. Pa nekaj pošiljali v kaznica, pa nazaj, pa spet jovo na novo, gradne napadane. Sem se rekel, da kraljestvo za eno desetko klasično. Ja, ampak v prvem polčasu je bila pobuda Jalova, a ne? Ja. Pač ni bilo nekih zaključkov, ni bilo nekih hudih akcij. Ja, jaz sem si to statistiko prepisal, 7 strelov smo imeli, ampak niti enega v okvir. To smo rabili, hvala, ne, si noben ne zapisuje, bravo. Ja, kako noben, če si Miha zapisuje, čaki, no, prosim. Miha si, ja. Ta prvi polčas, ja, ne, je bil tako, da vsakič, ki je vsaj malo zgledal, kada bi Olimpija lahko ogrozila njih ogolje, je publika živnula. Ne? Tako da si nekako videl, da manjka to. Ni nas bilo velik, no, kako smo rekli, okrog ene 2 jurja. Smo bili pa stisneni. Smo bili pa ta pravi. Ne? Pa stisneni. Jaz bi še zmer skosilen, so bi šel tam za zadnjo vrsto. Ne? Se, priznam, jaz sem tudi med krivci, ko sem odsajal. Ja. Ker se razvrstimo od zadi in na zicih in zgleda še bolj prazno, kot redko. Tam se najbolj živit. Ker vogali so bili zaprti, pa že prej bilo zaprti in dejansko bil sam ta sreden del odprt. In tudi veci je sta bila en moški pa en ženski, ampak to je druga zgodba. Tako da ja, pač. Pa Nemci so kupovali drese, kakor slišimo, ne? Nemci so hoteli kupati drese, ne? Where can I buy this shirt? Ja, tamle gor, ampak, sorry, pa po rednem delu so zaprli štacu. Pa med tekmo je bila tudi zaprta, ne? A, tudi vmes. Mislim, no, ok, zgledali, da je bilo roleto dol, ne? Kar je bilo, what the fuck. Bočo so pa vse razprodali. Ne, sem gledovnih traj, ki niso dobili plašen, mogoče. Se pol prekinil, upozorilno stavko. Ja, no, ampak, ok, tekma. Drugi polčas je bil veliko boljši kot prvi, ne? Mislim, z naše strani definitivno, z njihove ja, ne. Ja, z njihove je bilo isto, kot prvi se mi zdi, ampak z naše strani je pa drugi polčas, pač ja, dogaja se, res, bilo je akcije, skozi smo leteli, se mi zdi, tako da upravili so tudi menjave svoje, Krefel ne je prišel noter. Krefel se mi zdi, da je danes bil tak super pokazatelj, igralske pač, lej, želim, volni moment. Ja, ni noben presežek kakovost, ni, sorry, pač, rad ga imam, kas, svina, res, carje, ampak on... Pritiravaš, za levega boka v slovenski ligi je absolutno presežek. No, ja, tudi res, ja. Ne, ampak res je, z voljo, z željo... Še Jaša je na Twitterju to priznal, ja. Da je pač res igralec s karakterjem. In s karakterjem, ima jajca, ima, res, to je to, kar rabaš. To je to, kar manjka Pilju in Partajnu, recimo, ne? Ja. Yeah. In je pač tudi jaz... Poleg nogometnega zvanja. Ker smo se z Nemci pogovarjali, ker so zdravo mene sedeli, in ja, so tudi ono, da rekel, je tudi, mislim, on in Foter je rekel, ja, pač vice, ne, te plačanci pa te, ki igrajo z srcema, ne. Mm. In takoj, ko me vprašal, kdo je moj najljubši igralec, so rekel, evo ga, number 9, Nuka, he's ours, ne, in je rekel, ja, valjda, vice, ne, je rekel, I knew it. Pač vice, Nuka je imel slab dan danes. Ja. Slab, ni bil dober, ampak pizda. Borbo več. Je pa ja. Zadržal žogo, pa čakal, da se kdo priključno padel in ja. Ja, pa kaj smo že pri igralcih, ki so odigrali dobro tekmo, Timi Maksjelšnik recimo, kakšen odličen. Boj, odličen. Nobena žoga zgubljena. In poleg tega še zraven pač to, kar nujno rabeš, kvaliteta. Ne? Pregledno je igro. Nobena žoga zgubljena, Ratnik. Ratnik ja. Je bil fenomenal. Ratnik vrhunski. Celo tekmo hvalil, to bo Cank potrdil. Absolutno, in jaz sem se pridružil temu hvalenju pred konci tekme, ko je posredoval še par šla žoga not, pa smo jo mi ven zbili, bil v bistvu on tist, ki je ven zbil. Ne? Ja. Ne, pa tako zbrano, ena dolga žoga je bila v naš kazenski prostor pred koncu. Bil. In on ne da je izbil z glavne, ampak je poštopil, pogledal in pol je odboban. Ne? Tako res, pač, tako kar se Timijo vidi, da je pač šolan fosbaler, da je v razvitem svetu se učil... priučil. Veščin, ne. Res, kako bi rekel temu, composure, ne. To, kar prevod, pol... prosim. Zbranost. Ja, ja, to je ja, zbranost. V bistvu, ja. In pol, ker 60 minut ni uspeli zadeti, smo med 61 pa 70 minuta dvakrat. Tuk hiter se la gola. Tuk hiter. En za drugim, ja. Naprej Nukić podal do Kvesiča, pol pa Jelšnik do Krefla. In je bilo reživ nočutat, evo, enega še ramo publiko, živela Dragon, si so bili tak celo tekmo na nogah. To, moramo pa povedati, kaj je do tega drugega, v bistvu odločilnega gola ponesel fante. Ne? Takrat se je začelo glasno skandiranje po 2 parolah namenjenih. Ne ravno priljubljenemu direktorju, ne, ki s svojimi potezami res
ne nabira simpatij. In ko je cel štadion zarohnel, v bistvu, zelo prijazno ga pozdravil, ne. V tistem trenutku je padel ta drugi gol, ne. Kar je tak, kar en trenutek za tak poetic justice. No, no in spet sem imel debato z Nemci, ne. What is this München that they are saying? Tako da smo vse razložili, kaj pa kako. Okay, in verjetno tudi oni ga ne poznajo, čeprav mogoče, da so blizmi. Ne, seveda, da ne, pač se je. Mislim, oni so tako severa Nemčije so bili, tako da. Drugač pa... Si rekel, da, sorry, da so bili tvoji kolegi pri njih pred... ne dolgo nazaj. In so zapravili po 3 evre za eno vodo. Tukaj na tank šteli kupuješ vodo. Ja, kje pa čem, zdaj smo se kje druge ustavili v Nemčiji. Na avtobanu bo je težko. Okay, ne, kaj sem hodil reči, ne, če si nam že ti dal inside information z C-tribune, ne, moramo še mi povedati, da na neglih podčastno je bil cvetober slovenskega trenerstva. Ne. Ja. Bil je Graba, Prvo, bil je Sonda. Bil je tudi Šalja. In bil je Šalja, ja. Torej Šaki. Aha. Tako da, ne vem, mogoče so mislili, da je Riera že pod Riera vsi. So prišli pogledati. Da je že prokockal v plato. Mihaj Junior je preomenil Kvesiča tudi, ne? Vsakamu čast. Pač vsakamu čast. Borba do zadnjega, pa to vam uči. Ja, pa to so te igravci, ne... se bori, obenem pa to kvaliteto, ne, ker pač ja. Sam boj jebi ga, pa lahko tudi mene dajo na igrišče, pa bom tam letu gor pa dol. Jaz nimam tazga spomina, k Zlata ribica, jaz imam slabšega, ali pa kot ti, Miha, recimo, ne, ampak jaz se ne spomnim igralca, ki bi me tako dober center šut v Olimpiji. Pač vrhunski center šut, no. Verjetno prosinič, ki je imel, če se je premaknil, ampak no, pa... ne vem, pač mislim, res dober center šut ima. No, številka 7 mogoče? Ne, je zdaj v lila dresu. Zlata ribica pač. A ja, okej, okay, ja, razumem. Ja, okej, okay, ampak ne vem, mislim, ne, Kvesič je res... Danes je bila taka tekma tako pomembna, tako za Greta so igrali, da je še od našega Litvanca par predložko dejansko letel tako, ja. Da si rekel, ne, opa. Ampak okej, okay, ja, sej tudi tim ima vrhunske predložke pa vse, ampak predvsem te z boka, ne, ker Kvesič doskrat na boku igra in potem pa kot recimo, ne, en je bil tak, res, mislim, večjih je, ampak danes se spomnim enega res vrhunskega, ki je padel na tla tam in pač noben ga našega ni ozraven, žal, ne. Ali pa on, ki je stradal v bistvu z 3 metrov, je porolo žogo mim gola po koto. Mogoče bi to ta, no. Tako da pač, lej, ne, res je vrhunsko odigral, ki sem se pa za glavo prel, žoga je letela v avt 10 metrov nad njim, on je pa skočil, pa se stegnul, preleti na tla in se sam za hrbet prime. Sam, ne, Kvesa, kaj delaš? Ja, takrat se ni v bistvu več opomogl, pa se skozi nekaj tam držal. Ja. Ampak jaz bi zdaj izpostavil še našo taktično preformacijo. Ne? Mi smo začeli s 3 zadi, to so bili Ratnik, Karamatič pa Estrada, ne? Potem na eni točki, mislim, da ali že v drugem polčasu ali podaljšek, mislim, da že v drugem polčasu, ne spomnim se zdaj točno, smo pa šli na 4 zadi. Ne? Že, to je bilo z stopom Pilja, ne? Ja, spravo so bili to že podaljški, ne? Ja, upam. Ja, mislim, da je Pil menuje Strado in je igral pač tam, kjer vedno igra, na sredini. Igral je taka zelo liberalna rava besede bila. Žal. Mislim, spet se je pokazal to, kar mi že ponavljamo ad infinitum, ne, da pač Pil in Partaj nima take iskati v tej ekipi. Sem tokrat v bistvu trener izgovor, ne, ker na klopi imel samo še mlada 2 golmana, pa tega le našega Aldairja. Ja. Blond. Ja. Blondinca. Zanimivo, da je Aldair drugače ne igra, no, ker mogoče bi lahko napadalno pač kaj dodal. Meni se v lanski sezoni ni tako slab, ampak okej. Okay. No, ampak jaz mislim, da Olimpija v tej sezoni še ni bila tako dobra, kot je bila v tistem momentu, ko so jo gledalci z jebi se Igor ponesli. Mislim, da so igralci se zelo poistovetili s tem. To je bil ta moment, ta voljni moment, ta, ko se cel štadion dvigne, ko se valijo napadi proti nasprotniku, ko se nasprotniku tresejo gate in bam, res se... Tukaj niso navajeni, da oni krimovci njihovi pač ne navijajo tako, ne. In kar naenkrat je bilo 2-0, ne. Škoda, v bistvu, da je Zilkič le v 86 minuti prišel noter, ne. Ampak moramo povedati, ne, da to si ti, Miha, kar povej. Ne, kar se...
Z Nuko na prejšnji tekmi tako poigrana, smisel, da bo malo prej lepo vstopil noter, da bo še ena dodatna težava za nasprotnike. Ne so kar malo odlašali, pa odlašali. Ja. Ampak je bil problem, z razlogom, ne? Problem je bil, ker najprej ni bil uvrščen v zapisnik. Ne? Ja, to sem prav viško objavil. Ne? Da je bil kukar najprej pozitivno na temu le. In ni bil uvrščen na zapisnik, ne? Potem je pa čudežno negativen in so ga naknadno dali polje. In je dobil dovoljenje. Iskreno je deloval pozitiven. Okay. Ja, sedel je upam, tamo, da sem prekladno. Sedel je tako levo gor v kotu, tako da mogoče se je vse socialno distanciral. Ampak če, recimo, če pustimo prvo tekmo kot razlog, zakaj smo izpadli, druga je pa tist moment, ko je šla ena dolga žoga enih 5 minut pred koncem, mislim, da je bilo že 2-0 na Nukiča. Dubil je, ukrotil jo je, sam je šel, za trenutek je okleval in mu je nasprotnik odbol. Ja. Če bi tist... Enkrat prej počel, bi nekam letela. Ne? Lahko bi se kaj zgodil in pri 3-0 pa mislim, da se oni ne bi več pobrali. Ne? Ja. Sem nukaj res ni imel svojega dne. Se tudi že pro taboru. Vem, kada res vse to breme, ki je padl nanga, ne, da on je pa zdaj vse nanga. Tako kot so včasih, ko se rekel, kakšna je bila taktika Olimpije, ne, ja, podaš si me to pa gledaš. Ne. Da vse odspredi, da nanga leti in da se to breme vendar ne pač more tudi malo poznati. Tako da, pol, ko smo zgurali v bistvu te podaljške... Podaljških smo bili mi, se mi zdi, za odtenk boljši, če gledaš kot celoto. Pa bolj, ker so šli pred koncem, bolj se je videli, da mi nimamo to kondicije kot oni. Čak, una šansa, ki smo vsi rekli, da smo jo že videli noter, Ja, ti si Nukič centriral. Mislim, da je Kvesič pa pol mem strelil. Za milimeter se nam je zdel mem desno štango. Ja, zdaj posnetka nismo videli, tako da ne vemo. Nuka, ampak... mislim, da tam centriral Kvesiču pol na desno štango. Ja. Ti si škoda, ampak lej. Ja, na koncu oni še malo stisnili za gol, ampak smo pa bili mi tisti, ki smo pol nekako zgurali to do konca. Takrat se je že malo videli, da naši čakajo penale. Mm. Žal so jih potem tudi dočakali. Ne? Mi smo računali, da gleda to, da je videl še k branu 2 penala v Romuniji. Da bo saj enega tudi tle snimo. Da bi lahko mogoče tudi tle kršenega, ampak žal ni bilo tako. Ne? Kam pa s Tatom Oli je že prvi penal pokazal, ko je Nukič strelil, mislim, da mimo leve vratnice, gledajo čez nekoga vidika. Ne? Mislim, da človek je zgledal, kada se moj svet se su takrat. Ne? Tudi po koncu je tako odsotno od tavo, tam do, je gledal te točke za penal. Ja. Niti ne bliže Dragon sem, ampak le, sem mu dalo si vedeti, da, le, da ga podpira. Ja. Za razliko od ja, mislim. Tudi raznih novinarjev, ki smo jih danes opazovali na tribuni. Ne, to moram izdati, da necenjeni novinar kaj to, ostankov športne redakcije dela, ki je v zadnjih dneh napisal kakšno neumnost, je bil kar zgrožen, me tekmo se je zdel, ne, kada ga je pač šokiral, da to zgleda pač tako kot je zgledal, torej kot normalen fuzbol, ampak pol na konc je dobil svojo dozo in videl se, da so besede kar same letele na tipkovnico od tistega laptopa in ja, mater ti jeben, če boš kaj napisal proti Fantom. Glede na to, kakšne neumnosti je pisal, ne moramo pričakovati. Po mojem človek niti ne gleda Olimpije prav pogosto, jaz ne vem, da tajna postavljaš kot neko ne vem kva. Ali tako kot odgovorni urednik športne redakcije, drugega časnika, ki odkrito prizna, da ne mara športa. To je ta rang, to je ta nivo našega športnega urinalizma, na žalost. Ja, no, ampak če pustimo te nesrečnike, pa se vrnemo na situacijo, v kateri... Miha umirja situacijo, to se zapišemo. V kateri mi še nismo bili. Ne? Jaz se ne spomnim, da je bi Olimpija streljala penale v Stožicah. Jaz se ne spomnim, da sem videl, kdaj je penale sploh uživo. Tako, jaz pač... po moje tudi ne. Ja, ja no ne vidiš. Saj ne spomnim. Se pravi, v zadnjem stoletju. A ja, veš, kdaj sem jih. Pokal MNZ Ljubljana. Kaj Hadžo posobno. Ne Olimpija, ne Olimpija, ampak mislim, da so bile Grosuple Ilirija v nekje v tem pohograjskih Dolomitih nekje. Jaz pa mislim, da je bilo še za Bežigradom finale pokala MNZ Ljubljana
je bilo Olimpija za Gorje, s tem, da za Gorje je bilo takrat drugo ligaš, Olimpija pa ne imel, tretje ali četrto. Zadnji penel je strelil Hadžo in ga je nabal gor na časno tribuno. Ne? In so pač Zagorjani, mislim, da osvojili. A, takrat, ker niso bili prvaki v pokala, MNZ. Tako. Ja. Tega se spomnim, da se je zgodil. No. Hadžo bi tako crknjen, da kako je sploh ono žogo zadevo, verjetno še sam ni vedel, ker so res bili zmučeni. Da ne maltretiramo več te tekme preveč. Kaj igrač tekme, ali penale, ko ja, jaz bi sam še vprašal našega trenerja, zakaj je Ivan Prtajn bil zbran za izvajanje. Predvidevam, da to igralci se ja. Sami javijo, pa pol on zbere tiste, ki se mu zdijo... Lahko je bil gamble. Lada bi, bi bila to ona preokretna točka. Ne? Mislim, ja, ampak lej, jaz, mislim, pač jaz ga danes ne bom nič kritiziral, ker se mi zdi brez veze, ker zihar ni to zanadaš naredil, ampak to pač ni to. In to mi govorimo že od prejšnje sezone, potem, ko smo na začetku, nad njim, ne? Na začetku mislili upi, da ta pa izkorist prilike, pa trpajena, ne? Ja, ne, ampak zelo očitno je, da to ni to. Jaz, in mislim, ja. Da ne moreš, mislim, kaj bo zdaj on proradio čudežno, kar od nekje, se ni, ne trud se, ni mentalno spreman, ne? Se, to je težava pri penalih. Jaz se, če lahko spet v sporednico ja, potegnem... Ne, sem pri penalih pa nema, ampak nasplošno. Ja, ampak ne, če lahko spet v sporednico potegnem, se spomnim, ko je Lauren za Liverpool strelil en zelo pomemben penal, ta zadnji penal v neki Evropski ligi je bilo, in je bilo jasno, da Lauren je bil takrat na dnu in isto je Partajen, zdaj nima samo zavesti, ne more, ko pride na igrišče, ni nič od njega, žal, in pol on strela penal. Ja, za penal rabiš samo zavesti, crnega poglej, ne, kako je on prbal tist penal, tako, ja. Če bi si Mađar drznu temu penal nasprot postal, ga not odnesel, ne, in pol, in pol je še dvignu celo tribuno, ko je ja. Proslovil to, ne. Jaz sem pa takoj krpoj. Ne, sem vprašal, sem če mobitelj cel, kaj je telefon napravljal. Jaz sem se v tih penalih takoj na Angleže spomnil, tudi v Evropskem prvenstvu par mrzlih igralcev dal strelat, ne, in so bili pol tarča kritik. Sam, če bi bo zdaj povlekel paralelo med Prtajenom pa Bukajo Sakajem, ne. Pol, ne, lahko pa potegnem en drugo paralelo, Harry Maguire pa Crnju, basta zadela, ne. Dva vrhunska branilca. Ne, tako da... Jaz tudi, kako ste rekel, Miha, da absolutno ne bi Partajno česar očitil, par minuti bi pač gor prevzel odgovornost, ampak ne moreš pričakovati tudi tega igralca, da bo pa zdaj glede na zadnjo formo. Ne. Tudi Nuka in ostali 120 minut grizel travo, ne. To je pač loterija, nimaš kaj, tako da... Ja, je pa ni, ne. Mislim, a veš, to so delali zelo poglobljene razlikave v penalih, je kurac loterija. Ne. Nekdo jih je delal, mi? Ne, pač neki nizozemci so jih delali, se spomnim. Mislim, ne zdaj naša ekipa, ne, ampak mislim, tle moraš ti predvsem biti psiholog, pa videti, pogledati igravca v oči, pa videti, pizda, a veš, ne, če ti Prtajn reče, ja, bom strelil. Ne. Mislim, po postavitvi na terenu kaže, da je mogoče Rjera celo Rinusa Mihalca prebral, pa kaj od Pepa, ne, glede na kako to, kako široko sta oba krilna igralca stala, ne, oba od linija, da pač raztegneš na sprotnika, ne, ampak mislim, da do te študije o penalih pa še nismo pršali. Definitivno. Je še na tu read listi, verjetno. Ja, zdaj, igrač v takmice, ali kako? O, kar ja, zaključa počas tole. Ja, zdaj, tudi Opta pa Luka sta glasovala. Opta je glasoval za Kvesiča. Lojk je dopa za dva glasova. Prvega za izjavo tekme obreza. No, in Mađari spet menjajo. drugega pa za Ratnika. Ja. Drug glas. Ja. Tako da, to je v bistvu tudi trend, ki ga je Miha začel. Ne? Ja. In absolutno se strinjam, ker to, kako so ugotovila z Mihom tekmo, šokantno, ne, da mladi igralec napreduje s tem, ko dobiva igralne minute. Wow, neverjetno. Surprise, ja. Tako da, kaj, Miha, ti se... meni se že skozi prodratniku na gibu. Jaz bi se Krefla malo menil, ker je danes, mislim, da z vstopom v igro spremenil tekmo. Mislim, da ne vem, če bi mi 2-0 zmagal brez te menjave. Ne, Ayrton Senna ni bil baš. Timija Maksa Jelšnika bi tudi omenil kot izredno borbenega in tudi ene par izredno duhovitih potez je imel, ene par zelo natančnih žog.
Ampak ja, Marcel Ratnik je bil pa neprekosljiv danes v obrambi. Pa še nekaj prekreflo, ne. Res, zaradi njega mi je najbolj žal, zakaj nismo šli naprej. Ne. Zato, ker ta gol je bil ne obližna rane ali pa karkoli, ampak za vse one poškodbe, ki so ga pestili ta prvo rundo, ki je bil klede pri nas, nekaj bil res nesrečnik skozi izven pogona in res sem bil vesel, da ga je vtaknul. Spomnim se one tekme, ki se je poškodoval unega trenutka, ki mislim, da je zalaufal v avt, pa je neki čuden stopil, kolikor se spomnim bo tako, no. Mislim, da proti Maribor odslo. Je tako res, a res, a kaj je. Pizda. Po možnosti je bilo to tako, da se je vrnil po poškodbi, pa... Ne vem, ne, mislim, da je to čista prva poškodba njegova pri Olimpiji, tako da res mi ga je žal. Sem tudi na Twitteru napisal, dobrodošel nazaj, no. Res, ja, absolutno. Res, vrhunsko. Okay. Jaz bom pa zdaj rekel, tudi Ratnik, glede na to, da je bila evropska tekma, da je tudi res nek višji nivo, da se je pri svoji starosti zelo izkazal, gola nismo dobili, pa res zanesljivo sodelovali, ni bilo nekih takih podaj, ki jih ponovat neimenovani naši vezisti dajo, ki podajo nasprotnikom noge, tako da ja, je bil res, res dober. No. Si vide, da ons niti ne rabimo omenjati, kaj doska, kaj prav ja. Ful dela ni imel. Na koncu je bilo malo heri v 120 ali kdaj. Ne? Ja. Ja, tam sem videl, da je v bistvu 78, ko so veloni po svoji desni, je en pršil do Vidoška, pa mu je pol brano, ko mislim, da je na pol podajal. Uno je brano, ja, okay. Izkazal. Pa čist na koncu je to, ki je šel pa boksat na mesto, da bi prijel, oziroma ali mu je celo šla. Keng je pol čez naš gol od naših, ne? Ker mislim, da je, videl, je šel ven, pa se je pol žoga nekako tako odbila. Ne? Se je bila tudi tam gužva, verjetno ga je kdo malo nabo, ampak enkrat, dvakrat v 120 minutah ne, ni vredno. Videli se pa, koliko je bilo v bistvu, kakšen je bil vložek na tej tekmi. Ne? Da ni bilo ne pretajne, ne pile v prvih 11. Ne? Se pač, this is some serious shit. Ne? To ni več zajbancije. Na koncu sta mogla noter, ker nam je zmanjkali drugih, ampak... Ja, dejansko sta oba trenera 6 menjav opravila, ne? Ja, ja, ker še ekstra bonus. Ekstra za podaljško daljško. Opta pravi, da je bilo to tretjič v zgodovini. Evo, we're in the history books. Differ Downs je bil nazadnje, seveda. Torej, od treh primerov smo dvakrat mi. Ja, sej verjetno je bilo, še enkrat prej bilo pa isto to sezono, sej prej pa ni bilo že toliko menjav, ne? Ja, sorry, moj glas, no, če smem. Kvesič. Jaz sem si rekel? A sem že omenil. Si rekel, no, Kvesič, še enkrat. Okay. Ne, prej si rekel za Opto, meni se zdi, ne? Ja, Opta je rekel za Kvesiča, ampak jaz se strinjam z njim. Sorry, tako sorry. Da, ja. Evo, se pa meni spomin ne dela. 4-2, se pravi, 4 za Ratnika, 2 za Kvesiča. Ampak res, svaka čast sem fantom za borbo, no, res. Ej, po takem obupnem začetku smo se, seveda, spet en mesec prepozen očitno sestavili, ne? Imamo ekipo, ki po mojem domačem prvenstvu, da lahko konkurira tudi za vrh, če ne bo preveč drugih pretresov, ker itak vemo, da bojo, ne. Ja, da, mislim, Igor ne rabi z Minhne nazaj hodati. Mislim, glede na vse naše kritike, mislim, da bi mogel tudi umeti, da je bil napredek narejen, kar se tiče stvari na presu. Recimo, na voljo je bila hrana, na voljo je bila voda, ki je celo brendirana z olimpijnim grbom. Zdaj so dobili mačkem pomoči, ki naj ne bi bila preveč dolgotrajna. Ampak od pač... Resnih ljudi, ne? Ja, bomo pa videli, če so to koraki v pravo smer, kar se organizacije in pisarne tiče. Mislim, da spet baby steps. Lahko jim svetuje, ne vem, Dixon Baxi ali pa najboljše svetovne agencije, ne, sem nekdo more prisluhant in reči, ja. Promate. Ampak sendviči so bili pa vrhunski. Svaka vam čast, Olimpija. Hvala, dva sem požaril, okay. Ker nisem načedil cel dan, tako da rešil ste mi življenje. Jaz pa, če si ti jedu sendviče, vsaka čast Dragonsom za piknik v kleti, v garaži, tam sem pa jaz ena pleskavica pojedel, vrhunska je bila. Pa za navijanje. Navijanje. Konstantno. Tudi, da, res. Tudi lepo je spet slišati, ko se vse tribuna priključ navijanju, ko tole skupaj deluje. Tako da, visoki obiski. Visoki obiski. Naslednja tekma je v nedeljo, ne? Ja. Proti Bravo doma. Mestni derbi. Doma. Ja, predvsem je tle zdaj regeneracija ključna, ne? Treba je pač se spočiti, kakor se le da in si glave malo spucati po tem bolečem porazu. Kriogenske komore, ali kaj so že?
Ampak jaz mislim, da je bila tekma ta izredno pozitivna za Olimpijo. Definitivno. Mislim, mislim, da so fantje sami sebi dokazali, da lahko, ja. Ker Sepsi bi se v slovenski lig boril definitivno z naslov prvaka. Mislim, da to brez dvoma. Ne? Če pa se ne bi, bi pa magično padli z neba novi Furenti, pa, pa bi se. Ja, ok. To je to. Lepo vas je bilo videti spet vse na tekmi, tako da ja. Se vidimo še v nedeljo. Čau. Lep zdrav. Čau, bau.